dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Končno! Evo, kako ne rečem, zanimiv mesec je za mano. Imela sem rojsten dan, potem je nagradna igra, pa pač ta giveaway. Po rojstnem dnevu so se pač zgodile ene stvari, da sem se pač odločila, da se preselim na svoje. Tako da zdaj se veliko s tem ukvarjam in žal nisem imela časa, da se snemam. Tako da, ja, tiste, ki ste me spremljali na Instagramu, ste lahko videli pač, da prenavljam tudi to make-up sobo, tako da imam zdaj že novo ozadje, soba je že zrihtana, par stvari moram še urediti, par mini detaljev, potem pa preselim že naslednji teden. Tako da, ja, evo, snemam se že lahko, tako da ne bom nič preveč dolgo otvezla s tem, s to selitvijo in s tem, v glavnem selim se na svoje, to je pač tema, zaradi tega mi ni bilo toliko časa, ampak ja. Ok, kaj danes delamo? Danes bomo pokazali nove produkte. In sicer, ker sem imela rojsten dan, sem dobila pač veliko šminke za darila in pa tudi sama sem si kupila precej novih produktov. Bila sem tudi v Zagrebu vmes, v Avstriji, tako da sem si malo privoščila za rojsten dan. V glavnem, ja, kupila sem ful novih produktov od različnih znamk. Tako da dajmo pogledati, kaj sem dobila za darilo, kakšni so novi produkti, mečkan bomo skupaj tudi testirali, da mečkan vidite, kakšni so produkti, če so všeč, kako se obnesejo in tako naprej. Tako da ja, gremo kar v akcijo. Ok, če prvo začnem z rojstnim dnevom, za rojsten dan sem dobila darila in sicer med njimi je bilo kar dost šminke. Če začnem prvo z bratrancem, bratranc mi je pač kupil tole darilo, tale set šminkic za usta od znamke Marc Jacobs. Taka huda roza pinki metalik škatelca. In v njej taka ista torbica s celim prisrčnim cofkom. Gor ima tudi potisk, pardon, narobe sem obrnila. Gor ima tudi potisk, tako da pol noter se pač nahajajo same šminkice od Marc Jacobsa pač. V različnih barvah in sicer bomo kar pokazali. Tudi na škatelci se vidi pač taka nude rjava, nude roza, baby roza, potem lepa rdeča, rjavo rdeča in pa taka vijolična, vijolična rjava. Evo, te dve sta taki bolj nežni natur barvi za vsak dan. Potem imamo tole rdeča, perfektna rdeča, pravo rdeča barva, klasična rdeča in pa te dve barvi. Ta je taka rjavo rdeča in pa tale vijolična rjava, taka temna. Tako da, evo, tole je bilo eno darilo. Potem sem dobila tole veliko škatlo od prijateljc in noter torbico moskino in pa par produktov. In sicer sem dobila MAC novo lip gloss varianto, tako metalik hladilno lip gloss šminkico z takimi reflektori noter, zlato roza, zelo lepa barva, zelo lepa za nositi, hladi ustnico, v bistvu to mi je ful všeč, pa ne suši, pa ni lepljiv gloss, tako da je zelo lepljiv gloss. To je ta nova kolekcija. Zdaj ne vem, je že dostopna pri nas v Ljubljani ali ne. Bo pa verjetno kmalo, oziroma je že, ne vem. Tako da to je to. Potem sem dobila od Urban Decay Eyeshadow Potion v taki nis barva, ki je v bistvu bolj taka perlasta. Perlasta baza za zelo take metalik senčke in mi je ful všeč. Sem že uporabljala zadnje dni in je zelo dober, priporočam, ker je zelo veliko uporabljala metalik senčke. Evo, to je to. Potem sem dobila Urban Decay novo paletko od Kristen Lin. Če kaj spremljate, opa, spet mi je nekaj padel. Paletka zgleda takole, zelo lepimi takimi spomladanskimi barvami. Sem že testirala par senčk, tako da so zelo pigmentirane, zelo lepe. Bomo pol kaj iztestirali. Tako da ja, sem zelo zadovoljna z darili, ful sem vesela. Hvala punce še enkrat.
Hvala bratrancu, hvala družini, hvala vsem za darila. Da, evo, to je to od parjatec. Gremo naprej. Ok, to je to, kar sem dobila za darilo od šminkic. Pa sem si pa še sama kupila, kar sem bila v Avstriji, od MAC Cosmetics. Tri nove produkte, oziroma dva nova produkta, pa jedan star produkt. In sicer, prvo dva nova. Prvi med njimi je tale paletka Hyper Real Glow. In sicer imate dve izbire. Ena bolj taka Perla White Champagne barva. Tako da sem vzela zlato varianto. Zdaj pa čisto želji, kaj imate rade, kakšen efekt imate rade na ličencah, da potegne bolj na belo, bolj na zlato, bolj na rjavo, kakorkoli pa že, čisto stvar okusa. Pravil ni, tako da, evo, jaz sem si vzela tole zlato. Zgleda pa takole. Tudi noter imate tako dve svetlejši zlati in pa eno mečkam bolj tako bronzi zlato. Bronzi rjavo zlato. In se mi zdijo zelo, zelo, zelo lepe barve, zelo dobre, pigmentirane. Tudi za polet, naprimer, bi jaz to nosila za senčke. Tako da so zelo lepe, shiny, kvalitetne. Pa zelo taka praktična paletka v bistvu, pa niso tudi tako preveliki highlighteri, ker kakšni, ki kupite, so res taki ogromni in jih res ne porabite. Ker itak med tem že kupite kakšnega drugega, sploh če ste kakšni make-up friki, kot kar sem jaz sama, kaj skozi kupujem in pol nikoli ne porabim tega do konca, tako da ta veličina je več kot dovolj. Tako da ja, to je ta paletka. Pa sem si vzela še en ta gloss, ta nov iz nove kolekcije, ampak mečkam bolj temne barve. Taka bordo roza rjava. Mečkam potegne na rjav, ampak ima vse en zlat tak perla spod to vnotr, oziroma tak šimer. Uživo bo te najboljš videla v trgovini same, direkt. Tako ima tak 3D efekt v bistvu na ustancah, ful mi všeč. Kar mi je pa ful všeč, da hladi ustanca, sploh za tiste, ki imate suho površino, kakor vam je sama. Tako da je zelo tak prijeten občutek, tako da so mi res super te lili glosi. Imate pa res velik, imate res velik barv, tako da si lahko zberete pač sebi najljubši, tisto, kar jih hočete. Jaz sem vzela večkrat bolj take nenavadne barve za sebe, ker glih teh roza, rjavih barv ne uporabljam toliko, se mi pa zdi, da vsem paše lepo na temne lase, na temen make-up oziroma na svetel make-up, kakorkoli pa že. Tako da, da malo spremenim, da nisem skozi vna njud. Ok, pa sem si vzela še tale mineralni puder od MAC Cosmetics. To je pa v bistvu star produkt njihov, ampak je zelo dober, pa ful ga hvalijo vsi, tako da sem si vzela zdaj za sprobat, glede na to, da skozi uporabljam tisti kompaktni Fix Plus puder, ki mi je v bistvu najljepši pa najboljši in skozi ga uporabljam in vedno znova ga kupujem. Ampak evo to, kad sem se pač odločila za tega, da ga sprobam, da vidim, če mi sploh odgovarja in moram reči, da sem parkrat že uporabljala in mi je ok, ni nič wow, ampak mi je ok. Zdaj moram v bistvu večkrat in večkrat, ko ga nosiš, vidiš, kjer efekt je, pa tudi odvisno, kakšen puder imate spodaj. Tudi to je. MAC včasih ni kompatibilen z vsemi. Tako da to je edini mogoč minus, tako da ja, to je to. Pa sem bila pa v Zagrebu in v Zagrebu sem si spet nekaj kupila, tako da usedite se, vzamte si eno flašo vina, kozarce, kokice in glejte. V glavnem kupila sem si, ojoj, nisem normalna. Kupila sem si od NYX Cosmetics še tri lip glose. Ker itak una dva nista dost, ko sem jih zdaj pokazala, moram imeti še. In sicer te so pa drugačni lip glosi, to so pa v bistvu tekoče šminke, ne tole lip glos. Tole je pa v bistvu tekoča kremasta šminka, metalik šminka. Tako da ni lip glos. To je ful razlikar. In sicer ena je bolj taka bronzi, ena pa je bolj taka zlatkasta bronzi. Tako da v bistvu sta identične skoraj, ampak evo, meni sta ful različne. Če takole pokažem. V bistvu res gledata ful podobno, ampak nista iste. Jaz bom dala swatch na roko. Ena je majčkan temnejša, kot druga. Grozna sem. Vse je razlika, ta je res zlata, ona je pa bolj taka bronzi. A ne? Ja, meni je razlika. Ta je bolj taka bronzi, roza bronzi. Ta je pa bolj taka zlata bronzi. A ne? Je razlika, a ne? Pa
Pa sem si pa vzela še tale lip gloss, ta je pa v bistvu Duochromatic Shimmer Lip Gloss. Ta pa naredi res wow efekt, ta mi je ful všeč. Sploh ni roza, ampak je zlat, čist mečken roza pod tonom. Mečken potegne na roza, tako da mi je ful všeč. Tak zelo poleten spomladanski. Ja, klele. Nima veze z roza, samo mečken se pošajna na roza, ampak v bistvu je zlatkasna. Sploh uživo je prelep. Z veliko bronzerja, pa highlighterja, pa samo trepalance, pa čau. In je top. Te se mi zdijo super, sploh za spomlad pa za poletje, boljš kot pa te suhe mat šminkice, tako da to mi je super investicija. Ok. Pa sem si pa kupila v eni trgovini produkte od BH Cosmetics. Nekaj sem pozabila že pokazati. Pardon, od NYX Cosmetics sem si vzela še tale primer, Angel Wheel, ki ga vsi hvalijo. Tako da sem nekaj, da bom sprobala in sicer sem samo enkrat uporabila. Je bil v redu, ni pa zdaj nič tistega wow efekta, ampak zato cena se mi zdi dober, sploh za, jaz bom rekla, za dnevni make-up. Top, ni predrag, čist naredi svoje delo, pokrije pore, zgledi kožo, to kar rabi in to je to. Tako da ni pa za cel dan oziroma za močen make-up, bi mogoče priporočila kaj mečkan močnejšega, sploh za tiste, ki imate zelo razširjene, ki imate zelo razširjene pore, kakor jaz. Tiste, ki imate pa lepo kožo, ki sam mečkan hočete zgladiti, pa da imate dober primer, da se podlaga lepšo leže, je pa to v bistvu pol čist dovolj. Tako da toliko o tem primerju. Ja, ok, BH Cosmetics. Ja, kupila sem par stvari. In sicer prvo, kar sem kupila, je tale kontur in highlight paleta, v bistvu kontur paleta, Studio Pro paleta za konturiranje, v bistvu za bronzer in pa za setiranje samih kontur oziroma samega korektorja, konsilerja, pudra, tekočega bronzerja, kakorkoli pa že, lahko se uporablja na več načinov. Jaz bom to uporabljala v bistvu namiz bronzerja in pa pol čez kakšen bronzer s šimerjem, ne bom pa zdaj izvajala nekih ostrih kontur s tem, ker jaz sem pač mislim proti temu. Ne izvajam tega glih na sebi, tako da to je to. Jaz to uporabljam se prav kot bronzer in pa kot setiranje korektorja, konsilerja in tako naprej, tako da zelo lepa, zelo pigmentirana in pa zelo kvalitetna paleta. Zelo se lepo razmaže, zelo se lepo nanaša, uporabila sem že te dve in pa te dve za sebe prejšnji dan in moram reči, da je bilo super. Ne rabite sploh res, kako bi rekla, močno pritiska čopiča v samo tole paleto, samo dotaknete se, lepo se razmaže, ni nobenih problemov, ne paca, ne pušta nekih list, tako da je super. To je ta paleta. Pol sem si vzela tale Floral Blush, Duo Cheek Color. Zgleda takole, zelo prijetna embalažca. Noter se pa v bistvu tako dve različni barvi in ima mečkan šimerjeno, tako da je zelo lepa taka roza, mova, rjava barva. Zelo lep blush, pa tudi zelo lepo se nos, tako da mi je zelo všeč. Potem, pa sem se vzela tole paleto Wild and Radiant, zgleda takole. Zelo ima lepe embalažce, ful so mi všeč, zelo inspirativne. In sicer tole je v bistvu highlighter in pa bronzer paleta. Kompaktno za sabo, tako da odlično. In potem sem se vzela še zadnjo stvar in sicer je to tale supernova paleta. In Color Baked Eyeshadow Palette, zaprav z 18 barvami, ki je v bistvu podobna kot tale paleta tukaj, ki sem zdaj pokazala s temi bronzeri. Vse barve so v bistvu zelo take metallic, shiny, zelo take spomladanske poletne, sploh tiste, ki imate rade mečkan bolj tazga mokrega videza oziroma bolj tak, ko ne rečem, metallic efekt, da ne marate teh mat senč, da imate rade tako, da se mečkan posvet, pa da niso preveč močne barve, tako da barve izgledajo mečkan tudi svetlejše od tega, ampak so zelo pigmentirane, pa zelo lepo se nosijo, zelo lepo se nanašajo, tako se lahko zabrišajo, super. Res moram reči, da sem ful zadovoljna z BH Cosmetics, zanj sem se že čopičo vzela in moram reči, da so zelo mehki, zelo kvalitetni, uprala sem jih že parkrat, super, lepo se posušijo, nazaj grejo v isto obliko, kakor mora biti, tako da super znamka, tako da bom veliko še kupila od njih, tako da res toplo priporočam, imate na ličila.si in pa na drugih teh spletnih trgovinah, tako da si pogledajte.
Toplo priporočam, res zelo dobri, zelo kvalitetni produkti, dostopni, obstojni. Se pravim, palite so zelo take kompaktne, niso prevelike, mehke, lepe za spakirati, tako da imate res noter ogromen barv, ogromen senčk, pri bronzerih isto, pri kontru paleti isto, tako da kupite eno paleto in ste ready to go, tako da to je to. A smo konc? Smo. To je kar, pač, kar je pač novega v make-upu. Tako da ja, zdaj bomo tudi nekaj sprobali, sicer bom uporabila tudi nove podlage. Prejšnji mesec sem si naročila Wet n Wild foundation, se pravi Photo Focus foundation. Zgleda takole, dve različne barve in pa tole Milani podlago Conceal and Perfect, dva v enem. Tako da sem sprobala že obe dve, sem zelo zadovoljna, tale mi je mečkam pretemna trenutno, tako da jo skozi mečkam mešam s kakšno drugo podlago. Te dve sta mi pa zelo dobre, zelo super, sploh tako za dneven make-up se mi zdi ta res tako super podlagi, nista preveč prekrivni, vsem prekrijete nepravilnosti, ampak vsem nista toliko prekrivni. Nista niti malo težki, zelo tekoča tekstura, lepa, lepa za nanos, medtem ko je tale Milani že mečkam bolj konkretna podlaga, ampak ja, čisto odvisno stvar okusa. Te dve sta mi ful dobri, tudi nosila sem jih že večkrat in sta mi top. Tako da bom danes probala tele, čisto da vidite, kako izpadete oziroma kako se nos, kakšen efekt naredi. Drugič bom pa pol pač Milani probali in pa pač par telih produktov, ki sem jih zdaj pokazala, da vidite, kako se obnesajo in to je to. Tako da dajmo kar začeti. Ok, sicer bom prvo uporabljala tale Angel Will NYX Primer, da zgledim mečko kožo. Naredi bolj tak mat finish, tako da tiste, ki imate suho kožo, morate obvezno imeti spodi bolj tako masno kremo, hidratantno. Še ne vam ne bo odgovarjal. Mi je pa zelo všeč, ker ima tak aplikator, da se zelo lepo razmaže po obrazu. Tako da je zelo lep na nos. In bom upravila kar tele BH Cosmetics čupiče. Lepo razmažem. In so taka lahka, lepa podlaga. Bo taka natur, ampak vsem prekrije nepravilnosti. Deluje pa še zmeri bolj tako naravno. Vzamem zdaj tole svetlejšo. V bistvu na ta del tukaj, v bistvu center obraza. Ok, zdaj bom uporabljala tole kontur paleto, da setiram predel pod očmi. Tole Techniques čopič in mešam te dva najsvetlejša pudra v paleti. Tale banana powder in pa tale. To prvi mi tako setiram. In pa po sami veki, ker baze ne bom uporabila. Bom za cel obraz uporabila tale MAC powder. In lepo zabrišem po celom obrazu. Zelo tako lep natur finish, nič pretiranega, ni tako težek make-up se mi zdi. Zelo taka lahka verzija, dnevna verzija. Ok, zdaj bom pa kar uporabila tole Supernova paletko. Ok, prvo bom uporabila tole tretjo senčko v paleti, tako bronzija rjava. In jo nanesem po celi veki. Senčke so res ful pigmentirane, zelo lepe. Res so obstojne. Ni nekaj, kar bi šlo pa čez ne vem pol ure dol oziroma v toku dneva. Zelo obstojne senčke. Pa na center očka dodala tole barvo. Te mečkam bolj taka bela siva shimmer barva. Daj mečkam bolj tak siv tenk. In bom dala na center očka, evo. Kako se vidi, da je pigmentiran in mečkan razmažem po samem centru. Ok,
kar vzela kontur paleta in bom vzela svetlo rjavo barvo in sicer tole ta prva, tako bronzi barva in njo uporabljam za pregib. In grem direktno v pregib vejke, da mečkam zmehčam vse skupaj. Vejte, bom potem uporabila tudi tu kot bronzer in bo lepo pač v sklopu s samim obrazom in pa z očmi. Ok, za spodnji del bom pa uporabila tole barvo tukaj, se pravi zadnje v vrstici, v druge vrstici zadnja. Evo ga, to je to. V bistvu zdaj, kar sem zapolnila obrvi, sem dojela, da imam v bistvu še nov produkt za obrvi od MAC Cosmetics in sicer tale prozoren gel za obrvi, za fiksiranje samih obrvi. Evo, to je tale, čez prozoren. Ok, evo, obrvi so s tem končane, trepalnice isto. Tako da tokle o senčkah. Jaz bom zdaj hitro sam še dodala v notranjo linijo očesa črn kajal. Ok, tokle o učkah, gremo na obraz. Za obraz bom spet uporabila tole kontur paleto in sicer en pač bronzer. Bom uporabila prvo barvo v bistvu v paleti, ki je v bistvu mečkam bolj svetlejši bronzer, ta je mečkam bolj oranžen. Ta je mečkam bolj tak nežen, tako da sem jaz zdaj idealen. In nanesem. In to bo v bistvu moj bronzer. Lasišče. Tako da lepo zajamam ta del. Evo, zelo tako nežno, nič pretiranega. Ker tale blush, floral blush, z istim čopičem, pomešam. Koliko je pigmentiran, isto. Otresam. Vzamem nazaj tale čopič od pudra preh. In grem mečkan čez. Ok. To je to. Zdaj bom povzela tole paletko. Aj preveč. In šla po ličencah z enim od bronzerjev in sicer bom vzela kar tega tukaj gor. Bom vzela tega rad Smashbox in res čist mal. In bom šla v bistvu mečkam po lični kosti pa čist mečkam po ličencah. V bistvu bom to nanašala kot highlighter, ampak bom čist mečkam dodala v same ličence. In zdaj bom pa dodala še highlighter paletko od MAC Cosmetics na sam vrh lične kosti in pa pod obrvi. Vzamem kar MAC paleto in en manjši čopič, srednjo barvo in grem direktno na lično kost do obrvi. Se ne dotikam bronzera in pa same ličence. Tako da imam zelo tak lep sijoč make-up, ni nič preveč močen, zelo taka lepa dnevna verzija. Mečka ne dim preveč blusha sem dala, ampak ok, in tako se igramo. Hitro fiksiram s telim Urban Decay Illusion Protect sprejom. Gremo naprej na ustance, samo da zdaj ne vem, kaj bom uporabila za ustance. Metallic šminkica. Tako zelo lepa nude, tale temnejša, tako da bom kar njo. Ok, zdaj pa tale metallic gloss od NYXA. Huda. Ecco,
bistvu je to pol končani make-up. Upam, da vam je všeč. Se mi zdi, da tale šminkica zelo lepo paše na ta make-up, glede na to, da je to dnevni make-up. Za kakšne tudi večeren, pač kakorkol. Zelo lepo paše na te senčke in pa na same ličence. Nisem hotela dati preveč barve glih zaradi same ličenc, ker imam kar mečkam bolj konkretne. Mečkam sem bila pač prehitra, pa preveč blaša sem dodala na sam čopič. Tako da je mečkam preveč, v živo sem mečkam bolj videla, mečkam pretirano, ampak ok. Ampak ja, se mi zdi zelo lep tak nežen make-up, tudi na samih učkah, vse je mečkan te barve, sive, bronzi in pa tega samega sjaja, metallic efekta. Tako da se mi zdijo te barve od BH Cosmetics, tale paletka super nova, fenomenalna, tako da jo res priporočam. In pa tale kontur paletka se mi zdi zelo lepa, zelo pigmentirana, pa tudi tale shimmer od tele bronzing palete. V bistvu vse skupaj je top, mi je full všeč, sem zelo zadovoljna s tem, kar sem kupila. Tako da ja, upam, da vam všeč sam make-up. Da je bilo tole vse v neko korist, kar sem uporabila, kar sem kupila, da tudi same mečkam sprobate in pa v bistvu vidite, kako se obnesejo same senčke, če je to pač res vredno tega denarja. In pa ja, to je to. Več pa pol v naslednjem videu, skozi sama testiranje in pa pač večkrat, ko se bom šminkala, bolj bom videla razlike oziroma, če bo kaj negativnega, bom itak povedala. Ampak ja, za zdaj moram reči to, kar sem testirala, sprobala, se je ful dobro obnesel in sem zelo zadovoljna, tako da vse to, kar sem kupila in pokazala, lahko res definitivno priporočam. Več bo tudi v bistvu v naslednjih dneh mogoče na samem blogu, če mi bo uspel kaj več napisati. Ampak ja, če ne pa v samih videotutorialih, tako da to je to za danes, lepo se imejte, kmal pa tudi make-up room tour, tako da je to bom itak še obvestila, sam da dokončam celo sobo še, slikcam in tako naprej, pa da posortiram vso šminko tja, ka mora biti, ka se preselam drug teden, tako da ja. To je to, lepo se imejte, hvala za gledanje, hvala za potrpežljivost, pa se gledamo kmalu. Čau!